zelenemu skladu, ki je bil nekoč že ustanovljen in je deloval, sedaj deluje tudi naprej. Za tem zelenim skladom pomagamo članom, našim lovcem, takrat, ko so prizadeti skozi različne nesreče. Pomemben segment je, slišali smo že in radi izpostavljamo tudi tako imenovano Zlatorogovo galerijo na Zupančičeve 9 v spodnjih prostorih, kjer smo do sedaj že organizirali 4 razstave različnih avtorjev, raznih likovnih del, kiparjev in podobno. Skratka, gre za sprejem vseh umetnikov lovcev in pa vseh umetnikov, ki se ukvarjajo s tako imenovano lovsko tematiko in jih preko tega tudi predstavljamo. Kot veste, smo v bistvu 2004 bil sprejet nov zakon o divjadi in lovstvu, 2008, oziroma že 2006 je ustavno odložbo nekaj spremenjen in kasneje 2008 dopolnjen. Je seveda zakon takšen, kot je. Lovci vemo, da ga moramo seveda tudi uresničevati, vendar so pri uresničevanju določb tega zakona kar precej težav. V tem momentu je ena izmed pomembnih težav nesorazmernost kršitev po tem zakonu in pa izrečenih glob. Za vsako kršitev, v bistvu lovska družina kot odgovorna oseba ima že zagroženo globo 4500 evrov, tudi strašina in podobne zgodbe. Po drugi strani pa imajo tu negativne pravne posledice na podraševanje lovskim izkazom s pristojnim ministrstvom in pa za samo inšpekcijo, seveda se na tem področju veliko pogovarjamo, da bi zadeve naredili bolj življenjske, bolj dostopne, bolj jasne. Seveda so to tudi področja škod in tako dalje. V zadnjem letu je v bistvu tudi izbil tudi problem okrog lovskih strelišč, ko ste slišali, in pa glede aktivnosti za sprememb določb zakona o orožju. Lovci smo seveda zainteresirani, da se ta zakon v ključnem segmentu, mislim, da gre za 52. člen, ko govori o lovskih streliščih, ne spreminja, ampak da ostaja takšen, seveda tudi kot je. V primeru, da se zakon o orožju spremeni v tistih delih, kateri izven tega člena, oziroma da se bi ta člen sam spreminjal, pomeni tudi znatno poslabšanje na področju tako imenovanega lovskega strelstva in pa pri izvajanju javnega pooblastila, ko se mu reče lov. Mogoče naj še nekaj besed spregovorim v zvezi z različnimi aktorji, oziroma z konkretno tematiko, ki se nanaša na tako imenovane zaščitne cevirinske ovire, ki so v bistvu namenjene za usmerjanje migracijskih tokov. Veste in poznate, da se predstavljajo te ovire v smislu žičnih ograj ob naši južni meji. Tukaj imajo lovske družine precejšno nalogo oziroma precej aktivnosti v tem smislu. Glavni poudarek pa je, da se za temi zaščitnimi terenskimi ograjami naredi čim manjša oziroma minimalna škoda na divjadi, oziroma zaželjeno je, da do teh škod seveda ne pride. Divjad ima svoje migracijske tokove in kot rečemo v lovskih vrstah, divjad pač ne pozna meja in veste, da potem se s temi zaščitnimi terenskimi ograjami postavljajo različni koridori oziroma postavljajo se ovire na tej poti, kjer je pač žival ima ustaljene. Prihajamo v različne situacije, sedaj je zemsko oziroma že zimski čas, kjer se vsaj visoka divjad spravlja v tako imenovane trope, tukaj divjad pač sledi tako imenovanemu črednemu nagonu in prihajamo na nek način v dve situaciji, v primeru, da divjad se prosto normalno giba brez ostalih vplivov, to se pravi, mislim, nekih pritiskov, takrat bo divjad našla ustrezne koridorje naprej za premikanje čez te ograje oziroma ob teh ograjah ali pa do teh poti niti ne bo prečkala. Druga situacija pa je konkretno takrat, kada je ta divjad preganjena. Lovske družine na terenu v tem segmentu sodelujemo oziroma sodelujejo v smislu postavljanja različnih odvračal. Tukaj govorimo o odvračalih z raznimi šumečimi trakovi, z tako imenovanimi kemičnimi ograjami, kjer gre v bistvu za kemična sredstva, ki deluje na podlagi vonja, da divjad zavrača. Govorimo o električnem pastirju ali govorimo celo o zvočnih ograjah.
Bili ste verjetno že priča, ko so posredstvih javnih obveščanja pošiljali že različne fotografije, kako se divjad ujame v takšne ograje. Tudi na družbenih omrežjih smo to lahko zasledili, vendar to moram povedati, to ne gre za naše posnetke, gre za posnetke z Bajranim iz mađarske meje na drugem koncu. Mi v tem trenutku imamo samo en problem, kjer je v bistvu prebila pušuta oziroma junica to ograjo z hrvaškega dela in so jo kasneje naši lovci seveda tudi izsledili in so jo pač prikrajšali muki, kjer je bila žival seveda poškodovana. Veste tako, kaj se zgodi, če prečka to ograjo ali se zaplete vanjo. Po podatkih, katere ste verjetno že slišali tudi iz meni, so se v to ograjo že ujel en pes in pa ena mačka. Poročala je ena izmed živinozdravnikov in mislim, da se za ti dve živali ni ravno srečno končalo. Kakorkoli, lovske družine imajo seveda neko obveznost, seveda sedaj več, tudi spreminja se okoliščine v samem lovišču. Lovci v tem trenutku vsakodnevno opravljajo tako imenovani nadzor ob teh ograjah, skrbijo za ta odvračala. Vemo, da je potrebno potem tudi te kadavre odstraniti, zato je pristojna veterinarska higienska služba, ampak lovci tako kot tudi do zdaj so toliko rahočutni, da se imajo tudi nalogo, da zadevo prej sami odstranimo, ker to gre za neprijetne fotografije, neprijetne slike in situacije in če je to nepotrebno vzbujati na čustva, je potem pač temu tako. Lovske družine bodo sodelovale pri, tako kot smo rekli, pri nadzoru teh terenskih ograj, sodelovali bodo tudi pri dajanju različnih mnenj in pri presoji, katera odvračala na katerih mestih. Moram povedati, da se je država kar hitro odzvala ob postavljanju teh zaščitnih terenskih ovir. Vlasti takrat, ko so se začele postavljati, je tako Ministrstvo za notranje zadeve kot uprava Republike Slovenije za zaščito in reševanje, kar je pohvalno, dala takojšen poudarek tudi na divjadi in navezala takojšen stik z lovsko zvezo in v bistvu sodelujemo v tem segmentu naprej. Država bo na podlagi, tako je seveda dogovorjeno, na podlagi mnenj lovskih organizacij poskrbela za ustrezna odvračala in tudi za njeno postavitev. Naša želja je, da se na te